Quanto vale lo sport? Tore, se je zadeva zgleda danes dokaj resno, ne? Torej, da nekako resno publika dosta stjene, se pravi, se moram še posebej potruditi. Zdaj, jaz bom govoril o danes relativno zelo zanimivi temi, ki nas vse prižema našo družbo, in sicer o start-up podjetjih, ki so dejansko eno izmed gonil prenosa znanja v podjetniško prakso, torej, da določene produkte, ki jih razvijamo ali na univerzi, ali v določenih podjetjih, spravimo v življenje. In start-up podjetje je urodje, kako to spraviti v prakso. Zdaj, najprej mogoče nekaj besed o meni, čeprav je kolega Marko že nekaj povedal, samo to, da torej, učim na ekonomsko-poslovni fakulteti, kjer se ukvarjam z teorijo in raziskovanjem, in v tovarni podjemo, kjer vzgajamo start-upe in jim pomagamo razvijati njihov podjetniško polje. In v zadnjih 10 letih moram reči, da sem spoznal dosti podjetnikov, s katerimi smo pili njihove načrte, razvijali njihove zgodbe, in moram reči, da se moram zahvaliti za vse te izkušnje, ki si jih poleg pač v sodelovanju z njimi pridobil in jih bom nekaj tudi z vami danes delil. Zdaj, ko govorimo o start-upih, najprej razčistimo, kaj to start-up je. Start-up je v bistvu neka človeška organizacija, se pravi, da se torej neka skupina ljudi, ne, ki se organizira, da bi razvili in na tržišče plasirali nek nov izdelek. Nek nov izdelek in sicer v negotovih okoliščinah. Kjer je glavna negotova okoliščina ta, ali bo trg ta nov izdelek ali storitev sprejel, ali pa ga ne bo sprejel. Zdaj, sam start-up, na nek način nekateri enačijo z velikostjo podjetja, ko govorijo, da gre za pravzaprav samo mala podjetja in novo nastala podjetja. Dejansko obstaja širša definicija start-upa, ki jo je podal Eric Ries, in sicer, da so lahko start-upi tudi podjetniški podvigi v velikih podjetjih, se pravi neki notranji podjetniški projekti, in da so pravzaprav neodvisni od panoga. Se pravi, tudi v turizmu lahko nastane start-up. Ni nujno, da nastane samo v IKT ali pa recimo v na biotehnološkem področju, ampak je pravzaprav katerakoli panoga, katerakoli starost podjetja, katerakoli velikost podjetja, v bistvu za njih je značilno, da uvajajo nove izdelke na trg in to počnejo v negotovih okoliščinah. Zdaj, naslednje zanimivo dejstvo je, oziroma statistika, da žal 9 od 10 start-upov propade v svoji nameri, da lansirajo izdelek oziroma storitev na trg. In to je neka okoliščina, ki ni preveč spodbudna. Na internetu sem našel, poiskal neko sliko, ki kaže, ne, na levi strani so v bistvu podjetja, ki so nastala, in na desni strani so nekatera pričrtana, ki žal niso uspela. Njihove zgodbe lahko pribiramo na internetu in nekako rdeča nit vseh je, ne, ali pa pomembnega dela zgodbe je ta, recimo, tudi zanimiv podatek, da 66% start-upov nekako dramatično ali pa močno spremeni svoj prvotni načrt. Ne? Se pravi, začnejo z eno zgodbo, pa končajo čisto pri neki drugi zgodbi. Se pravi, na neki način pivotirajo svojo zgodbo v smeri tam, kjer v bistvu začutijo tržni uspeh in brez sprememb ni pravzaprav pravega uspeha. In pomembno ali pa zanimiv podatek je, ne, da ali pa dejstvo, ne, da večina podjetij pravzaprav ne propade zato, ker ne bi bila sposobna razviti produkta, se pravi, ker ga ne bi bila sposobna narediti, ampak večina podjetij propade zato, ker ne najdejo kupcev za svoj produkt. Torej, danes obstaja glavni problem, kako pridobiti kupce, kako pravzaprav izdelek sploh prodati. In vprašanje, o katerem bomo danes razpravljali oziroma o katerem bom danes govoril, je o tem, kako lahko zmanjšamo smrtnost start-up podjetij, namreč obstaja dejansko, pravzaprav ni dobenega razloga, da bi mogla biti statistika res tako slaba, da je torej 9 od 10 podjetij propade. Zagotovo smo z pravim pristopom in to praksa kaže sposobni boljšega izplena in danes bomo o tem govoril. Zdaj, z mano tudi kolega, zelo se veselim, ne, da pač sem v tako dobri družbi profesorja Pogačarja, ne, ki je v bistvu dizajner, umetnik, ustvarjalec, ne, in v bistvu namreč njegova ve, da se močno vklapna v to, kar pravzaprav start-upi potrebujejo, ne, in sicer, zdaj, če gledamo to, kar mi danes v šoli učimo, ne, to je zdaj sicer malo nek način, torej, čas nas je malo mogoče pomozo, ne, ampak delamo na tem, da
da spremenimo svoje pristope v učenju, namreč želimo biti tisti, ki učimo najsodobnejšo prakso. In kako smo učili do zdaj? Ne? Do zdaj smo učili, da se vse začne z idejo, da ko ima nekdo dobro idejo, mora priditi pač, ali na tovarno podjemov, ali katerokoli drugo inštitucijo, ali mora sam napisati skratka poslovni načrt. Ko ima dober poslovni načrt, mora v bistvu najti zunanjega investitorja, nekoga, ki pač ima denar, namreč večina podjetnikov ima znanje, ideja, nima pa denarja, potem naj, ko dobi denar, se loti razvoja produkta, poišče prve kupce in v bistvu začne graditi podjetje, da podjetje raste. Dejansko ta praksa se je izkazala torej statistika kaže, da očitno ni ta prava praksa in da se da delati stvari na boljši način. In najsodobnejša praksa kaže, da bi bilo boljše delati tako. Najprej v bistvu podobimo idejo, narediti prototip in tukaj je vloga dizajna, se pravi dizajnerskega načina razmišljanja, kako priti do nekega hitrega prototipa, do nekega hitrega izdelka, kako lahko nekaj primeš v roko in pokažeš, oziroma v angleščini se uveljavi sedaj izraz minimal viable product, se pravi nekaj minimalni še sprejemljiv produkt, ki že ima neke značilnosti produkta, samo lahko. Se ne poslušim. In torej, to bi bila prva faza, torej narediti nek prototip, ki ga lahko pokažemo in potem z metodami bootstrappinga, o katerih bom malo kasneje govoril, torej z nekimi z iskanjem nekih alternativnih virov financiranja, v bistvu priditi do stopnje, da v bistvu te prve korake na nek način inovativno sami financiramo, poiskati prve kupce, ki potrdijo našo pravo pot, naš koncept, in šele takrat, ko imamo že določene referenčne kupce oziroma že potrjena naročila, takrat iskati zunanjega investitorja. In bomo potem tudi razložil, zakaj. Zakaj v bistvu je taka pot prava pot, ne? In potem, ko dobimo investicijo, samo še gre strmo navzgor, se pravi, podjetje lahko raste. In ta praksa se je torej pokazala v svetu kot učinkovita, ki nekako izboljšuje performanse oziroma statistike pri razvoju podjetja. Zdaj, zakaj tako? Zato, ker je pridobitev zunanjih virov financiranja izjemno zahtevna. Zdaj, tisti, ki še ni poskusil, v tem težko govori. Ne? Včeraj smo imeli v Kibli predavanje kolega iz podjetja Flower, ki je že dvakrat zavrnil investitorja in včeraj je to globoko obžaloval. Prvič je zavrnil poslovnega angela, ki mu je ponujal 150 000 evrov in nazadnje so zavrnili resnega investitorja, ki je ponujal veliko vsoto denarja, celo tako visoko, da včeraj ni želel o tem govoriti, ker ga pač preč boli, da je se ne odločil to prodati. Ne. Namreč vse izkušnje, pač zdaj kasneje so mu pokazali, da je naredil napako, ne, da je v bistvu denar bistveno težje dobil, kot mogoče na prvo žogo zgleda. In torej, še posebej za mlada podjetja, ki nimajo referencije, pridobitev zunanjega investitorja, praktično misija nemogoče. In predvsem, zakaj? Zato, ker podjetju manjka referenc. Zdaj, tisti podjetniški timi, ki so že naredili nek cel ciklus, ne, se pravi, da so že razvili produkt, že dobili investitorje, naredili celo exit, ne, se pravi, da so prodali podjetje, tisti imajo takšno referenco, da lahko relativno zelo hitro, če gre v Silicijo v dolino, ne, pa če so tam stacionirani, zelo hitro za novo idejo navdušijo nov krog investitorjev. Če te prve reference nimaš, je to res lahko zelo problematično. Zato se predlaga, da podjetnik čim dlje razvije, torej bootstrapa svoj startup, se pravi, da poskuša poiskati vse neke alternativne vire, zbrskati, torej vse, kar mu je na dosegu roke, in čim dlje razviti to startup podjetje, tako da ima že določene reference in potem se zelo drago prodati investitorjem. Zdaj, sam pri tem igra zelo pomembno vlogo sam poslovni načrt, o katerem sem prej govoril. Ne. Zdaj, startupi torej ne potrebujejo boljšega načrta A. Torej, ni zdaj fora v tem, da bi moral ti na začetku narediti briljantni poslovni načrt.
Pomembno je to, da najdeš pravi način, kako najdeš pravo pot do načrta, ki prinaša uspeh. Se pravi, kako najdeš pot, da ti ta prvotni načrt, ki ga imaš recimo v glavi, ne, čim hitreje modificirati do tistega načrta, ki deluje. Namreč tisti načrt, ki ga razvijamo recimo v kabinetu ali pa v neki pisarni ali pa v dnevni sobi, ne, pa v svoji garaži, ne, ni nujno, da bo tudi tisti, ki ga bodo sprejeli naši kupci. In pravi odgovor je koncept vitkega načina vodenja startupa, ki se je v zadnjih letih zelo, zelo uveljavil. Zdaj, Eric Ries je napisal zelo znano knjigo The Lean Startup, ki vam jo iskreno priporočam za branje in uživali boste v njej in spoznali marsikatero skrivnost uspeha sodobnih startup podjetij. In v bistvu tisto, kar sporoča, je to, da je glavni namen je v bistvu poiskati pravo pot ali pa čim hitreje vodi proces iteracije od plana od načrta A do načrta, ki prinaša uspeh. Zdaj, glavne odlike Lean Startupa so hitrost, učenje in pa osredotočenost na ključne kompetence in pa na delo, ki ga je potrebno upraviti. Zdaj, glavne tri stopnje razvoja vitkega startup podjetja pa so sledeče. Torej, prva stopnja je odkriti, je potrebno problem, ki ga imajo potencijalni kupci, se pravi... Ja. Jaz sem bil vključen od večje dvorane, kot tam velika dvorana. Ja. Če se želite preseliti? Ne. Ja, se potem ne moče, ne. Stijo, da. Torej, govorimo torej o treh stopnjah razvoja vitkega podjetja. Torej, prvi je identifikacija problema, ki ga imajo določeni uporabniki. Namreč samo, če bomo reševali realni problem, če naš produkt ali pa naša storitev rešuje realni problem uporabnikov, imamo šanse, da ga bodo tudi kupili. Če ne rešuje realnega problema, potem je bolje to takoj opustiti in iskati naslednji produkt, naslednji storitev. In če rešujemo realni problem, potem lahko tudi pričakujemo, da ima naš produkt vredno za kupce. To pa lahko preverimo samo na ta način, da jim produkt pokažemo, da ga jim damo, da ga lahko uporabljajo, da ga poskušamo prodati. In glavni koncept Lean Startupa je, da v bistvu čim prej plasiramo minimalni produkt na trg. Se pravi minimum viable product. V čem je fora? Če mi gledamo, recimo, ko se srečujemo z inženjeri, ne, inženjerska natančnost ali pa njihova perfekcionizem govori o tem, da želijo v bistvu zgraditi izdelek s čim več feature, torej s čim več nekimi značilnostmi in nekako dokler niso popolnoma zadovoljni s svojim produktom, ga niti nočejo pokazati, ga niti nočejo dati na trg. Ko pa potem dajo na trg, je pa v bistvu grejo na vsaj liniča, ne. Se pravi, če ga kupec sprejme, potem ok, če ga ne sprejme, pa je velika žalost. Ne? Ampak problem je v tem, da so do tiste točke, ko so to naredili, dejansko investirali ogromno časa in ogromno svojega truda in denarja in da pravzaprav veliko izgubljajo. Bistveno učinkovite je poskušati čim prej testirati trg in potem pravzaprav z povratno informacijo kupcev ugotovitali smo na pravi poti in morebiti celo z njihovim feedbackom modificirati produkt na način, da njihove potrebe čim bolje pač zadovolji in potem, ko dobimo pravi mix, se pravi pravi produkt, potem gre samo za hitro širitev baze kupcev. Zdaj torej omenjal sem minimalni še sprejemljiv produkt. Po definiciji je to tista različica produkta, ki vsebuje samo tiste značilnosti produkta, oziroma samo takšen produkt, ki je dovolj, da ga kupec kupi, ne? Se pravi, da ga je dovolj skupaj, ne? Da pa je v bistvu takšena, ne? Da v bistvu omogoča maksimalni obseg učenja od kupcev ob najmanjšem možnem vložku. Zdaj, recimo v informacijskih tehnologijah, če ste gledali recimo film, recimo socialno mrežje, ki govori o nastanku Facebooka, ste videli, ne? Nekako je bilo prikazano, da je Mark v 14 dneh v svojem kabinetu razvil torej tisto osnovno kodo za Facebook. Torej, v informacijskih tehnologijah je nekako ta cikl res možno zelo hitro gnati, ne? Ker v bistvu lahko relativno hitro tudi naredimo ta minimalni še sprejemljiv produkt. Mogoče v kakšni drugi industriji, recimo v farmaciji, je pot do produkta zelo zapletena in v bistvu stvar ne poteka tako hitro. Zdaj, ključni moment je, ne, da mi smo sposobni kot podjetniki čim prej zavrteti ta krog. Se pravi, da imamo idejo, zgradimo ta prototip,
ga v bistvu testiramo pri kupcih, se na osnovi podatkov, ki jih zberemo, nekaj naučimo, ga spremenimo in ga ponovno damo v ponovni krog. In hitreje, kot uspemo te iteracije, v bistvu torej, te kroge vrteti, hitreje pridemo do nekega produkta, za katerega smo potem pripričani, da bo ga trg sprejel in potem je tudi iskanje investitorja mnogo, mnogo lažje. Zdaj, v zadnjem delu pa bom predstavil še v bistvu glavne metode bootstrappinga, se pravi, kako priti do teh alternativnih virov financiranja. In sicer, zdaj v bistvu glavna poanta je tema, ne, da mi, ko razvijamo produkt, v tem času nimamo prihodkov, nimamo prejemkov. Ne. In v tem času moramo pač poskušati nekako denar zbrati in nekako poskušati financirati ta razvoj. In bootstrapping je v bistvu so tehnike, ki nam pač omogočajo, da to storimo. In potem je v tretji fazi, ko dobimo denar investitorjev, denar namenjen samo še rasti podjetja. Torej, rekel sem, bom predstavil 10 tehnik. Zdaj, v literaturi sem jih našel več kot 40, ne? Tako da, jaz sem izbral tistih 10, ki nekako se najpogosteje pač pojavljajo. Zdaj, najpomembnejša so sredstva ustanoviteljev, prihranki, potem in-kind vložki, se pravi stvarni vložki v opremi, zastava premoženja, kreditne kartice, osebna posojila pri banki. Ne? Se pravi, da podjetniki poskušajo najprej sami zbrati svoj denar, in lastno vložek denarja in tudi eno močno zagotovilo za to, da bo ekipa res garala za to, da bo naredila ta startup in po drugi strani je tudi močna garancija pri investitorji, da ti fantje pa dekleta resno mislijo, kot ta startup tudi razvijajo. Naslednja komponenta so sredstva prijateljev. Prijatelji so tisti, ki poznajo nas, ki poznajo nas, naš karakter, ki poznajo našo predanost. Ne? In če imajo denar, lahko pripričamo, da vložijo prvi vložek, so lastniški vložek v podjetje ali pa nam dajo recimo posojilo. Tako je tudi Facebook nastal v študentski sobi, ko je prijatelj investiral v podjetje Marka. Nadalje so sredstva družine, darila, lastniški vložki, ne, mama, babica, dede. Ne, čeprav starejši ljudje so bistveno bolj risk averse, se pravi, da nekako nočejo tvegati. Ne. Čeprav v bistvu še najmanj rabijo denar, ne, ko so enkrat že v penziji, ampak najtežje je ravno od njih pravzaprav mogoče zbrati denar. Ne. Zato se tu pojavlja še ena skupina, to so recimo sredstva naivnežev, ne, se pravi, da poskušamo nekako pač podjetnike, v bistvu mi učimo na fakulteti, ne, da je podjetnik tisti, ki razlaga svoje vizije in podjetnik je res pripovedovalec neke svoje zgodbe in pač močneje ali hitreje počiri svojo zgodbo, lahko seveda naleti na ljudi, ne, ki jih ta zgodba pritegne in so pripravljeni tudi v to vložiti svoj denar. Naivneži so seveda zato, ker 9 od 10 propade in 9 od 10 je pač potem zgubilo ta svoj vložek. Pomembna komponenta so tudi donacije, razvojne subvencije, nagrade različnih tekmovanj. Recimo, v Sloveniji se je zelo dobro uveljavil sistem subvencioniranja zagonskih podjetij, ki ga izvaja Slovenski podjetniški sklad, tako imenovani P2 produkt, kjer startup podjetje prejme 74 tisoč evrov nepovratnih sredstev v prvih dveh letih razvoja. In to je pomemben stimulans za razvoj startup podjetij in moram reči, da po mojih izkušnjah to podjetje zelo s pridom izkoriščajo. V petek se je iztekl prijavni rok za nov krog čekovanja startup in prijeli smo 124 poslovnih načrtov slovenskih startup podjetij, kar me veseli in kaže na to, da se podjetniška aktivnost v Sloveniji ne ustavlja. To se mene zmine. Naslednja pomembna kategorija so recimo strateška partnerstva. Ni nujno, da nekdo da v našo firmo denar. Lahko ima tudi zelo dobre prodajne kanale, se pravi, da ima zelo dobre prodajne poti in vloži na nek način dostop do trga. Mi seveda kot lastnik podjetja, ne, kot podjetnik, se moramo zavedati, da denar ni vse. Včasih je kakšen nasvet, kakšna odprta vrata, kakšna pomoč, da dobimo prvo stranko, da dobimo prvo referenco, ključnega pomena za preboj podjetja in sam bi v bistvu se zelo hitro odločil, da kakšni ključni osebi dam tudi 50 ali 20% svojega podjetja, ukolikor bi imel od tega res neko korist. Namreč, marsikakšen investitor, ali pa marsikakšen podjetnik, ne, se upeče
ko v bistvu proda svoje podjetje nekemu investitorju, ki se na ta biznis pač ne spozna, ne, in potem si za nekih 100 tisoč evrov pač nakoplje na glavo neko osebo, ki mu stalno teži, ne, in to v bistvu dejansko nikakor ni pozitivno za podjetje. Boljše je, če ti nekdo da malo denarja ali pa nič, ampak ima res neke strateške pozicije na trgu in ki mogoče hiter prodor. Zunanji izvajalci, da če je neka draga oprema, da je ne kupujemo sami, ampak enostavno najamemo zunanje izvajalce, v tisti prvi fazi, ne, kasneje se vedno lahko odločimo, da kupimo svojo opremo in izvajamo neke storitve ali pač neke proizvodne procese sami, da kupimo rabljeno opremo. Včasih ni nujno, da imamo najnovejše računalnik, lahko kupimo eno leto starega, eno leto star kombi, skratka, še vedno je dober, ampak bistveno cenejši. Da se poslužujemo barter menjave, se pravi, poskušamo kompenzirati, ne, mi ti bomo naredili spletno stran, ti pa v bistvu boš nam razvil, ne vem, naredil marketinško strategijo ali kaj podobnega. Ne, skratka, da poskušaš trgovati z drugimi podjetji enostavno na tem menjalni bazi. In da poskušaš recimo za svoje produkte iztržiti kakšen avans, se pravi, da bi kakšno avansko plačilo in ko se pogajaš z dobavitelji, poskušati na nek način izpogajati čim daljše plačilne roke in na ta način pač izboljšati svojo likvidnost. Zdaj, seveda, bootstrapping ni nujno vedno dobra strategija, zato ker tu obstaja en temeljni trade-off, ne. In sicer, denar, če dobimo denar, nam omogoča hitrost, ne. Če imamo veliko denarja, lahko kupimo zelo hitro najboljšo opremo, najboljše ljudi in lahko zelo hitro razvijemo dobro podjetje. Je pa seveda tista nevarnost, ne, da naložimo denar v napačne stvari in ga veliko tudi izgubimo. Tako da dejansko tu je treba imeti nek pametni smisel za neko ravnotežje, se pravi, da dejansko se odločamo smotrno in poskušamo nekako smotrno ravnati. In seveda problem pa je v tem, da nas izkušnje učijo, ne, in zato tudi nekaj, kar je v Sloveniji popolnoma nesprejemljivo, ne, je v Ameriki najbolj zaželjeno. Sicer v Sloveniji, če nek podjetnik propade, bo mi prepovemo, da bi naredil novo podjetje, ne, zato ker pa če je to sramotno dejanje, tako smo pač sprejeli nove zakone in če pa v bistvu v Ameriki iščeš investicijo, pa še nikoli nisi propadil, pa je to čudno. Ne? Se pravi, tam pa nagrajujejo tiste, pa investicije dobijo predvsem tisti, ki so že izkusili propad podjetja, ki imajo določeno referenco in tu je v bistvu narobe sveta. Ne? Iščemo torej ljudi, ki so v življenju že nekaj skozi dali in ki imajo pravi smisel za občutek za realnost. Torej, če zaključim, ključni uspeh razvoja start-up podjetja, prioritetno je razvoj baze kupcev. Se pravi, izdelke bodo kupovali kupci in osredotočeni moramo biti torej na razvoj baze kupcev. Hiter, vitek startup, se pravi, predvsem je poanta v hitrosti iteracij, se pravi, da ne zdaj kot neki inovator 10 let nosimo isto inovacijo okrog, ampak poskušamo zbirati feedbacke, pokazati in modificirati in na koncu potem poskušati si pomagati tudi z alternativnimi viri privesljati svoj startup tako daleč, da je zanimiv za investitorje in potem nam bo zagotovo uspelo. Zdaj, to je moj prispevek, bom vse vsakšnega vprašanja potem in hvala za vaš poslušanje.